marcu se žabe začnejo seliti iz prezimovališč v vodo. Na poti pa marsikatera konča pod kulisi avtomobilov. Prav to poskušajo preprečiti naravovarstveniki iz Krajinskega parka Goričko in prostovoljci. Prve žabice lahko ponekod na cestah že opazimo, zato pričakujejo, da se bo žabja svadba pričela vsak hip. Več o dogajanju nam bo povedal Kristjan Malačič iz Krajinskega parka Goričko. Pozdravljen. Lep pozdrav. Povej nam, v kateri fazi je trenutno žabja svadba? Ja, žabja svadba se je praktično že začela. Prve primerki, prve osebke že prehajajo ceste. Ni pa še to tisto glavno. Tisto glavno pričakujemo ta vikend, ko so napovedane manjše padavine. Tudi temperature bojo kar primerne za to, tako da bo kar pestro. Kje so te črne točke, kjer boste izvajali akcijo in kjer je tudi povoz dvoživk nekako največji? Ja, definitivno, kaj se tiče Krajinskega parka Goričko, je daleč največja črna točka Ledavsko jezero, predvsem zaradi svoje velikosti, pa tudi so deli jezera, ki so za dvoživke zelo primerni. Drugače pa teh črnih točk po celi, če vzamemo celo Slovenijo, ogromno, od majhnih mlak, potokov, rek, praktično vse posod, kjer so ceste v bližini večjih vod. To akcijo torej izvajate že več let. Koliko dvoživk mogoče letno uspete rešiti in koliko jih potem vseeno nekako konča pod kolesi avtomobilov? Ja, akcija traja že, pravzaprav je akcija starejša kot sam Krajinski park Goričko, tako da prva akcija so bile izvedene že leta 2003, leta 2006 smo to potem mi prevzeli med redno delo in tako upravljamo čisto vsako pomlad, pač koliko se pač le da, kot redno delo, nekaj pa tudi s prostovoljci. Koliko torej ljudi nekako pride pomagati in koliko prostovoljcev bi mogoče še rabili in bi jih tudi mogoče povabili? Čisto odvisno, od leta do leta. Največ ljudi sem naštel 3-4 leta nazaj, ko je bilo praktično vsak dan oziroma vsak večer po 10 do 15 prostovoljcev. Se pa zgodi tudi kako leto, da prostovoljcev praktično ni. No, mogoče sem prej pozabil omeniti številke. Številke se gibljajo tam od nekaj tisoč pa tudi do 10-12 tisoč osebkov oziroma primerkov, ki jih prenesemo čez cesto. Se pa opazi, da ogromno pomagajo tudi mreže, ki so že postavljene in te mreže pač onemogočijo dvoživkam, da grejo na cesto in od takrat je povoza precej manj. Tam kakih 200, 300, 400 jih pa vseeno konča pod kolesi, kljub vsem prizadevanjem. Kako bi sicer ocenil uspešnost akcije in kaj je še mogoče tista vizija za prihodnost? Jaz menim, da je akcija zelo uspešna, seveda vse bolj uspešna je, seveda, če pride več ljudi, več prostovoljcev, vendar pa na teh, kako bi rekel, rezultatih ne moremo spati, ampak razmišljati za naprej, širiti akcije tudi na druge črne točke. Se dogaja tudi druge po Sloveniji, ogromno se dogaja, v zadnjih letih je postalo to prav popularno. Ampak rešitve so mogoče trajne ograje, primerni podhodi, čeprav v Ledavskem jezeru na glavni cesti so podhodi, pa nažalost niso funkcionalni, ker so premajhni. Tako da dela je tudi s tem ogromno še. Ne bo nam zmanjkalo. Najlepša hvala za ta pojasnila in za ta pogovor. Hvala lepa.